Uroš, s katerimi muzikanti boš poskrbel, da jamatloncem na poletnem Jamatlonu ne bo dolgčas? Ja, zdaj bom imel kar muzikante od Folk Idolov, Maren, Sašo, pa bo Pavka, mi ga kličemo Pavka, Tadej Prosenc, basist njihov, klaviaturist njihov, tako da bo fajn ekipa. In s kakšnimi skladbami se boš predstavil? Itak bojo to moje pesmi knapovske, tiste, ko pišem z dušo in srcem za svoje komarate, knape in z veseljem zapojem na Jamatloni. Ne boš prvič na Jamatloni, kakšne so tvoje izkušnje? Mene super, jaz sem že tam bil dvakrat zdaj in tam je odlično vzdušje in zelo vesel, da pridem spet nazaj. Jamatlonke in jamatlonci so te lepo sprejeli, vemo, kaj ti je to pomenilo? To mi je pomenilo veliko zadoščenje, da delam zastonj tisto, kar delam in da so sprejeli moje pesmi, zasavske, ki itak pašejo sem. Treba to potrditi, Zasavci so zelo izbirčni pa zahtevni, ampak sem vesel, da so sprejeli moje pesmi. No, ti si pripeljal na Jamatlon tudi nekaj ekip, prav zanimivih. A lahko kaj več poveš o tem? Ja, jaz sem pripeljal ruske pa ukrajinske mešane ekipe, so bili zelo zadovoljni, pa so bili in zdaj bom spet pripeljal take ekipe, ruske, ukrajinske, otroke, tudi njihove, da vidijo malo naše knapovske korenine. In so bili pari iz Rusije in iz Ukrajine v isti ekipi, kaj ne? Seveda, to so prijatelji, vsi med sabo se poznajo že v Sloveniji že dolgo časa in to ne vpliva na njih, ta vojna, to je sploh nič, ne. Prijateljstvo drži, ne? Prijateljstvo drži, mi Zasavci itak smo gostoljuben narod, mi smo knapi in so dobrodošli vsi, da pridejo k nam, da vidijo, ko smo delali časa. Uroš, kako bi povabil ljudi na Jamatlon? Vabim vse ljudi iz cele Slovenije, da pridejo se pozabavati, da jih Per Kmatlc malo krsti v Rudniku in da vidijo, kako so tle knapi približno dolga leta nazaj služi kruh svojim družinam. Hvala.